Živjo, lep pozdravček. Iz Hude volne se vam oglašam z nekaj napotki na sveti, kako se kvačka tole ovčko. Torej, tukaj jo vidite, ta je moja XXL ovčka narejena, po kateri sem tudi naredila navodila. Tako zgledajo navodila, če si jih naročite pri Hudi volni, v bistvu 4 strani navodilje, takšnih precej detaljnih, no, posebej dobite navodila, kako se naredi glavo, trup, roke, noge oziroma tačke, repe, košesa. Se pa je nekaj strank name oglasilo z vprašanjem, kako se zdaj naredi te šopaste petlje, ki jih imamo tukaj, ne, recimo vidite pri glavi in potem pri trupu, in kako se potem jih oduzema. In to je to, kar bi vam predvsem rada pokazala. Zdaj v bistvu sem kar na enem izdelku, ki ga delam, zamenjala z belo barvo, tako da ko recimo delate ovčko, se tukaj začne pri glavi, potem delate v neki rjavi, bež, sivi barvi in potem se najprej naredi ena vrsta bele barve oziroma tisto barvo, ki želite, da imate kot kožuh, in delamo v bistvu v vsako zanko najprej eno gosto petljo. In to sem tudi tukaj pri meni že naredila. Zdaj pa piše recimo v navodilih, da ko imamo zdaj to vrsto narejeno, v vsako zanko naredimo eno šopasto petljo. Šopasta petlja pa izgleda tako, da vam pokažem, da prej jo ovijem, grem v naslednjo zanko, ki jo imam na voljo, ovijem, potegnem ven. Potem spet ovijem, grem v zanko, ovijem, potegnem ven. Zdaj imamo v bistvu na kvački že 5 zankic. Ovijem, gremo v naslednjo zanko, ovijem, grem ven, jih imam 7. In zdaj ovijem in potegnem skozi vse. Tako, včasih se tukaj malo zatakne, ampak recimo zdaj mi je v redu šlo. In zdaj nobenih verižnih ne delamo, ampak gremo kar direkt naprej v naslednjo. To je tukaj, se pravi ovijem. Grem v naslednjo zankico, to je tale, ovijem ven, ovijem, grem notri, ovijem ven, ovijem, grem notri, ovijem ven, tako. Imam jih spet 7, ovijem, potegnem skozi vse, tako. Tukaj moramo kar zategovati, da potem res taka dovolj polna pride, da ni preveč luknjasto vse skupaj, da nam kakšno polnilo ne uide ven in tako naprej. Zdaj sem recimo 3 šopaste petlje že naredila, počasi jih prevlečem skozi, takole, in jih imam. Še eno bom naredila, potem pa pokažem še, kako je z oduzemanjem. Tale poskusni del, tole, kar zdaj kvačkam s prejo Karma, to je 100% bombažna preja in kvačkico imam 3. Tako, 4 sem zdaj naredila, pač če bi zdaj delala dejansko ovčko, bi delala cel krok naokoli, tukaj pride, mislim, da 24 zank, tako. In zdaj, če bi prišla naprej, bi potem morala, ko pridem, tako 2 vrste naredim, 3 vrste naredim 24 zank, potem pa sledi 18 zank in piše, da bo treba oduzemati, ne? In tam piše 2x šopasta petlja, 1x oduzemanje. Zdaj, bom jaz se skupaj obrnila, sicer v resnici tako ne bo, ampak toliko, da vam pokažem. In naredimo tako. Kadar delamo te šopaste petlje, jih vedno delamo v to luknjo, ki je med šopasto petljo in med šopasto petljo. Se pravi, sem le noter vrto veliko luknjo grem. Najprej bom naredila eno čisto navadno šopasto petljo. Tako, 7 zankic imam na kvački, ovijem. Potegnem skozi vse. Zdaj pa bom prišla na oduzemanje. To pa tako naredim, da prejico ovijem, grem notri v zanko, ovijem ven, ovijem, grem notri, ovijem ven, zdaj pa ovijem, grem še enkrat v isto zankico, ovijem ven, zdaj pa ovijem, grem v naslednjo zanko, se pravi v naslednjo luknjo med šopastima petljama iz prejšnjega kroga, in enako ponovim, tako da v bistvu imam na kvački zelo, zelo veliko zank. Poglejte to. Zdaj pa samo zajamem in upam, da mi bo šlo, da bom vse potegnila lepo skozi. Tako, šlo je. Poglejte. Evo. V bistvu na meni je to, ne, da sem spodaj imela 2 zankici, tle zgore sem dobila pa 1. In tudi takole, če pogledate, ko bom zdaj recimo kvačkala naprej, zdaj bom kar gosto naredila sem tukaj, da se mi stisne, da boste videli, kakšna je razlika. Zdaj samo lepo. Takole je, ne? Se lepo vidi, ker se je lepo stisnilo. Takole.
Bodite pozorni tukaj, da res ne delate vmes nobenih verižnih, da dovolj zategujete, da prije dovolj polna tale naša ovčka. Ok, to so bila torej te glavne navodila, ki sem vam jih želela predati, kar se tiče te ovčke. Za izdelavo ni zahtevna, res lepo se jo dela. Edina posebnost so pač te šopaste petle, da pride res taka mehka. Potem pa ušeska niso nič posebnega. Tukaj imamo lepo tačke. Takole. Tako zgleda. Ok, upam, da se jo lotite kvačkati. Otroci jo imajo zelo, zelo radi. Odrasli tudi. Če bo kakršnokoli vprašanje, seveda pišite, vprašajte, naročite se na naš kanal, povejte drugim, kaj vse se dogaja, delite, všečkajte in to je to. Najlepša hvala in pozdravček!